Živiš, skuštranci in skuštranke. Evo, mi smo tukaj, ko imamo za vas eno vabilo. In sicer zaželeli smo si, da bi se malo podružili z vami. Zato vas lepo. V bistvu vas vabimo na en tak družaben večer. Ko bo v petek 14. decembra ob 6. zvečer, se pravi 18. pa nekje do 21. Vas lepo vabimo, da pridete sem, spijemo skupaj kakšnega kuhančka ali pa čaj. Za vas smo pa pripravili zelo veliko lepih daril, nagrad. A je zdravo vse v redu. Tako da res, čisto vsi ste lepo vabljeni, da pridete sem, malo se bomo podružili, poklepetali, imeli bomo kolo sreče, kot je lahko vrtel. Bomo tudi imeli žrebanje za zelo lepe nagrade, podarili bomo brezplačno striženje, eno, dva, nega, kavijar, kaj golden kavijar, nega, pa še en kup enih drugih nagrad. Bistvo je pa to, da smo malo podružili, nazdravili za nov let in to je to. Pridite 14. v petek zvečer ob 6. kar k nam te na Ljubljansko v naš salon in se bomo imeli fajn, tako kar nam je zdaj, ali? Ajde, čau! Čau!